Pesnik, ki ga je tako rad citiral pred letom dni pokojni Janez Stanovnik, je dejal: "Ni me strah prijateljev, ni me strah sovražnikov, strah me je samo indiferentnih. Ker sovražniki me lahko samo ubijejo, prijatelji me lahko samo izdajo. Indiferentni pa bodo prodajali zijala, ko me bodo sovražniki ubijali in prijatelji izdajali. In to je problem sveta. Zijala. Zato vam obljubljam sledeče. Ne bom med tistimi, ki bodo prodajali zijala. Ne bom med tistimi, ki bodo tiho, ko bodo prihajali po drugače misleče, drugače verujoče, drugače čuteče. Ne bom med tistimi, ki vklepajo telesa in uniformirajo duše, ki ljudi spreminjajo zgolj v številke iz seznama. Ne bom med tistimi, ki bi zamahnili z roko in rekli, saj nič ne morem, to ni moja stvar. To je moja, tvoja, to je naša stvar. Kjerkoli in kadarkoli je kršena temeljna človekova pravica. Vsi se rodimo svobodni, z neodtujljivo pravico do življenja in iskanja sreče."